Miša Šakar, malo nostalgije, a ne preveč. Ko se smeji otrok. Ko se smeji otrok, se razlije zlata svetloba in trave so bleščeče zelene. Ko se smeji otrok, je, kot bi pljusknil v vedro bistre hladne vode v svetleči zrak. Kot bi se razcvetele rože v žarečih barvah in bi zapihal topel mehek veter preko žitnih polj v avgustu. Ko se smeji otrok, ga najraje stisnem k sebi, da mi zadiši po pomladi in po gladkih laseh, umitih z jabolčnim šamponom dan na dan. Chopin. Od zadaj je videti kakor vitka vaza, deklica, ki igra klavir. Zamišljeno ji počivajo roke na slonokoščenih tipkah, ne morejo se odločiti, kaj bi igrale. Včasih, ko sem posebne, nedorečene volje, ji rečem, zaigraj mi kaj lepega. In ko se v malem stanovanju razbobnijo akordi in se trepet not dotakne mojih temnih sanj, me preplavi blaga srečna misel, saj bo jutri bolje. Rdeča harmonika. Po 20 letih in več se spomnim groznih ur učenja harmonike, ko najdem med zavrženimi dokumenti staro zeleno knjižico glasbene vzgoje. Še zdaj imam v očeh damo, ki me je učila. Z blazno dolgimi, živordečimi nohti je udarjala po belih tipkah. Začarano sem jo gledala in sploh nisem vedela, kaj igra. Lase je imela natupirane skoraj do stropa in podpisovala se je z velikim G. V knjižnico je pisovala M, spet ni nič znala. Pridite naslednjič k kuri. M je danes brez naloge, prosim nadzorujte jo. M naj vadi 2-krat dnevno, podpišite se, prosim. Kura me je včasih peljala gospodinjska pomočnica in nikoli starši. Najraje pa sem šla seveda sama, brez nadzora sem špricala, če se je le dalo. Kakšno olajšanje, ko so me izpisali. Še danes ne vem, kam sta izginili vzvišena gospa Carmen in lakirana rdeča harmonika. Nedeljska jutra. Čudovita so nedeljska jutra, ko zadiši po spenjeni čokoladi, stepeno sladko smetano. Vse je tiho in dan se šele prebuja. Vrhovi dreves se še objemajo s krpami meglic in soncu se ne mudi, da bi ogrel naša srca. Počasi zbudim otroke, pritavajo iz svojih toplih postelj, s sanjavimi očmi pritipajo do mize. Tisti hip se že začnejo vsakdanjosti, drobni pepiri in brce pod mizo, kdo bo koga. Tako nedeljska jutra postajajo vse manj čudovita, ko nepreklicno rastejo v dan. To pomlad. Popoldne se usedem v razmajan stol, takšen je moj status, in pijem Twinings Prince of Wales iz edine cele skodelice od poročnega servisa. Eno nogo imam spodvito, malo se zmrdujem, ker je čaj grenak, spet imam shujševalno. Nujno moram to pomlad prebarvati stanovanje. Rada bi v marelično ali višnjevo rdeče. Moja mama bi rekla, stene morajo biti svetle. Če mi kdo reče, da nekaj mora biti, se mi kar stemni. Od besa se lotim bombonjere Kraš, zato imam vedno nekaj kil preveč. Tudi moj stric, ki je zakrknen pijanec, je rad sem govoril, mora se samo umret in si je mirno natočil poln glaž. Poletje. Najraje imam žareče vroče poletje, ko ima vsaka stvar svoj poseben vonj in svojo barvo, ki jo lahko samo sonce razkrije dnevu. Poleti imam najraje veter, ki vrtinči prah in hitro posuši perilo, slapove nageljnov na sveže prepleskanih balkonih in Biedermeier šopke, ki jih Juretova mama spleta v svoji cvetličarni, na koncu jih poveže s poškrobljenim belim tilom in z rdečimi trakovi. Ali ko zvečer odprem vsa okna in se pridrsa topel zrak, težak od vonja po jasminu, ki belo cveti pred našo hišo.
In ko se tako dolgo mrači, pozno v noč odmeva z otroškega igrišča smeh na pol pozabljenih otrok, ki bi morali že zdavnaj spati. Poleti se ljudje najraje oblačijo v belo, tako se jim zdi, da se odluščijo vse drobne vsakdanje skrbi. Najlepše je v stari Ljubljani, posebno zvečer, ko se odprejo lokali, kjer točijo sladke koktejle v male pecljate kozarce in se zapirajo butiki, prižigajo se bakrene luči, zrasle na belih kamnitih ograjah na bregovih mestne reke. V poletnih večerih, ko zadiši po zrelem sladkem sadju in po lipovih cvetovih, stojim s kozarcem vodke na balkonu, skrita sem za cvetnim grmom in tiho čakam, da izza ovinka pripelješ sebe meni v objem. Tam okrog Božiča. Kadar zaidem v stari del Ljubljane, ko ugaša leto, me za grlo stisne silna nepopisna žalost. Čakam na nove in lepe stvari, kakršne sem zgubljala spotoma. Domov prihajam z mnogimi darili, zavijam jih v svetleč papir, pečem sladke srčke in mandeljevo potico in čakam. Začudena ugotovim, da je že novo leto. Po robovih mestnih hiš pa še vedno tečejo girlande belih lučk, mečejo dolge skrivnostne sence na visoka okna starih stanovanj, v katerih bivajo ljudje, mogoče žalostni kot jaz. Z nama je tako. Puščaš me na pol poti. Okrog sebe spletaš skrivnostno predivo iz ur, ko ne vem, kje si, iz dni, ko ne vem, kaj počneš, iz let, ko živiš drugje. Midva sva samo danes, včasih včeraj in nikoli jutri. Tvoja podoba. Tvoja podoba se v meni 1000-krat prezrcali. Vsakič pusti za seboj močnejši odsev, zelo svetav ali čisto ugasal. Vedno znova moram iskati pravo svetlobo in novo moč. Ne bom zabredla v tvoje tihe in mirne vode, da me ne potegne na dno od strohnelega dolgočasja. Zate. Skozi predivasto in otrplo svetlobo jesenskega jutra te čakam. Da mi prideš nasproti z vrečko dišečih in vročih kostanjev in svojim žarečim smehljajem. Da začutim tisto boleče, mrzlično stanje pričakovanja in hrepenenja. Tako sem srečna, ker se še vedno prijazno drživa za roke. Vse najboljše. Ti si moja zrcalna podoba, le da malo večja. Moški si, kakršen se ne ponovi. Spominjam se vseh tvojih besed, ljubkovanj in smehljajev, popotovanj, ko si prevajal Brele in Montaigne, veličastnih dni in vsake neponovljive noči, tvojih veselo razprtih rok, ko ti tečem v objem, neubogljivih las, ki ti padajo na čelo in načina, kako si zavozlaš kravato. Pojdiva na večerjo, v neodkriti in tih lokal, kjer na mizicah za dva gorijo rdeče sveče, da ti s kristalno čašo nazdravim za tvoj rojstni dan. Plašč. Plašč je vsestransko uporaben oblačilni predmet. Lahko je ozek ali širok, različnih dolžin in barv, pogosto črn ali siv, takšen kot Huberto z žepi ali brez, moški ali ženski. Otroci ga ne marajo, ker ne morejo tekati v njem. Z okroglimi ali kvadratnimi gumbi, lahko je podložen s svilo ali za očim krznom, zimski ali prehoden, s pasom ali brez. Če postane pretoplo, se lahko nosi preko roke ali samo ogrne čez ramena. Sicer pa se lahko plašč razgrne po tleh, če se dva hočeta takoj ljubiti,
pa je trava še vsa mokra od spomladanskega dežja. Ujemi drobec vetra. V tvojih laseh valovi topel majski veter. Ujemi ga zame. Drobec. Daj mi ga za rojstni dan, da ga prav narahlo položim na blazino, preden zaspim. Ali pa si ga pripnem namesto uhana in mi ves dan diši po tebi. Bodi moj človek. Ne sprašuj, kaj mi je, če se zastrmim v prazno. Ne drezaj v moj mir in v te drobce svobode, ki jih tako skrbno hranim. Si se mi z muko iztrgala grebežljivim rokam. Kako me vse boli od tega boja. Zato mi rečejo nehvaležnica in mi zamerijo, da živim po svoje in tako rada. Bodi moj človek in sprejmi te redke, svetle, sijoče moje trenutke, ki sem si jih drznila vzeti zase. Malo nostalgije, ampak ne preveč. Na asfaltnih cestah mi tako diši prah, v katerega začne deževati. Na zatohli morski dan, ko veter biča vrhove cipres in se poigrava z vršički rožmarina, kot nestrpen mlad ljubimec s tankimi dekliškimi prsti. Ko se razbubni primorska nevihta, polkna tleskajo ob grobe bele stene in v šipe nosi razcefrane cvetove rdečih vrtnic. Na hitro znosimo pod streho ležalnike in mokre knjige. Kako dobro, da dežuje. Lahko se izognem družabnim obveznostim, ko spijemo čaj iz materine dušice, ki smo jo nabrali med borovci. Se bom zavlekla v svojo sobo in v božjem miru sanjarila o tebi. Fil ruž. Tak dan je, kot da nikoli več ne bo sijalo sonce, kot da nikoli več nekdo tebi podoben ne bo potrkal na moja vrata, ker je pokvarjen zvonec. Zadnjič sem slišala najino pesem na valu 202, mislim, da je bila sobota. Ob sobotah si najraje prihajal na kavo za 10 ali 12 minut, preden si prišel, si že odhajal, se mi je zdelo, ti pa si vse jemal kot dober štos. Imela je prav tako omleden okus kot najina ljubezen, tik pred koncem. Koliko časa potrebujem, da pozabim 8 kislo-sladkih let. Najraje sva jedla kitajsko hrano. Spomni se name. Spomni se name, ko boš sedel na soncem razsvetljenem rimskem trgu in pil že drugi rubinasto iskreči kjanti. Spomni se name takrat, da se nekje na sredi poti srečata moja in tvoja ljubezen. Ko tebe tam in mene tu zagrne topel puhast val spominov in želja, nalij si novo čašo namesto mene, jo izpij do dna. Na deževen novembrski dan. Ne moram reči, da se spomnim nate, saj sem ves čas s teboj, kjerkoli si, karkoli že počneš, te imam enako rada. Le da te včasih ljubim bolj in včasih malo manj. To je takrat, ko mi uideš v svoj svet in ostanem čisto sama pred zapahnjenimi vrati. Kaj pomaga, da sva iz istega testa, ko pa se pečeva vsak v svojem modlu? V pričakovanju. Pritekla bom domov iz službe in v trgovini nakupila izbrano hrano. Otroke bom hitro napodila spat. Potem bom skuhala chop suey, vrtela bom kaseto z najljubšo glasbo, z belim rižem in solato. Prižgala bom rdečo svečo in ohladila buteljko sladkega traminca z belo štorklico na vratu. Prestavljala se bom iz ene sobe v drugo, potipala posodo, če je hrana še zadosti vroča, pogledala, če od sveče ne kaplja in če nimam madeža na bluzi. Zaslišim zvok ugašajočega avtomobila, še zadnji pogled v ogledalo in kapljica parfuma za uho. Operacija srca.
Popoldne sem te videla skozi zaprašeno okno avtobusa. Hitel si po svojih opravkih, brez misli name. Mimo telefona si šel in me nisi poklical, da pridem na dvojno kavo. Zadrgneš se v svoj prostor, kamor nimam vstopa. Pa čeprav se mi je danes zgodilo toliko stvari, ki bi jih morala takoj deliti s tabo. Veš kaj? Zdajle ob 8 radiram tebe in spomin počasi uro za uro, leto za letom. Menda bom nekoč prišla do konca in bo ostal bel, prazen papir. Pariz 82. Se spominjaš 4 dni v Parizu in rdeče sobe? Takrat sva se znala izkrasti iz življenja in zaživeti v sanjah. Vsako jutro si prinašal slastne rogljičke in vročo kavo. Vrtarica je imela strašno zaupljiv smehljaj. V telefonskem imeniku sva našla 3 ljudi s tvojim in mojim priimkom. Kadila sva Cartier, klatila sva se po božičnih avenijah s prepolnimi lokali, kjer prodajajo male kolačke in un petit blanc, posod črnci in židje, pločniki z razbitimi lučmi. Tudi v Parizu kakšna trgovina propade. V njej sva kupila čudovite lesene okraske za Jelko, skoraj zastonj. Vsak silvester se nad njimi zjokam. V eni od knjigarn 3 verlene in darila za otroke. Vračala sva se posamič, ostala sem sama v snežni ujmi, ki je po noči zastrla ves Pariz, zadrgnjena kot slepec brez psa. Takrat si s sabo odnesel velik del mene, ki ga nisi nikoli vrnil. Adi. Moj sin ima danes 14. rojstni dan in najlepše oči na svetu. Imajo barvo Coca-Cole, zlasti na soncu. Lase ima temnejše in si jih striže skoraj na balin in na mojo grozo. Sicer pa zbira steklenice od uvoženih pijač, sestavljenke od Kinder jajčk, pogum za jutrišnji dan in cveke v šoli, najraje iz matematike in zemljepisa. Včasih po cele ure rešuje puzzle UNICEF. Najljubša knjiga je seveda Jadran Krt in skupina Spandau Ballet. Vsak dan gleda TV dnevnik in prezirljivo skozi svoji sestri, ker ne vesta, kaj pomeni ZSMS ali apartheid. Najraje ga imam, ko se vrnem domov z ene svojih košarkaških tekem. Seveda odpira vrata kakor tank, zabriše torbo v kot ali pa kar na klavir in reče: "Kako si, mami moja?" Moj sin je moj čisto poseben ponos. Nani. Moja 16-letna deklica misli, da je odrasla, neodvisna in samostojna. Sicer pa ves čas sanjari in vidi sonce, njega in sonce, ali pa mrak, njega in mrak. Po 10-krat na dan spreminja svoj obraz, se smeji do solz in je žalostna do solz. Spre se z bratom ali sestro in že čez 10 minut v kotu svoje sobe zaupno z njima klepeta. Če nikogar ni doma, se pogovarja z želvami in ribami ali pa neskončno dolgo kar po telefonu. Vse večere posluša svojo glasbo, ure in ure pleše in si pri tem misli, kdo ve kaj. Svojo nežno, gibko hojo in s črno pentljo v laseh je kakor lepa slika v okviru svoje sobe. Moja starejša deklica je prehitro zrasla. Tako mi je žal za vse dni in ure, ki jih nisva preživeli skupaj. In za vse drobne prepire, ki so morali biti. Ostaniva si blizu. Kristina. Najljubše prijateljice nisem videla že 16 let. Včasih sva delili dneve in slastne sendviče, mnogo skodelic črnega čaja in štrene pisane volne. Pletli sva oblačila za njenega dojenčka in polovarje za rojstni dan. Ničesar več nimam, vse sem razdala, žlahtni na Dolenjskem. Samo na slikah izpred let so moji otroci oblečeni v živobarne žabice, ki jih je prerasla njena punčka. Ker ni bila iz naših krajev in je imela tujca za moža,
sva se menili v 3 jezikih. K mojemu srcu je stopila bliže kot katerakoli druga ženska. Bilo je prvo in zadnje prijateljstvo brez starih zamolčanih zamer. Nekaj časa sva si še pisali, potem se je odselila na drugo stran sveta. Nazadnje je imela drugega moža, 2 otroka iz različnih gnezd in 3 ovčarske pse. Z vsakim letom, ki gre mimo, mi je bližja. Spomnim se njenega glasu in kretnje, ko je mazala pašteto na črn nemški kruh.